Pri poslancih vedno poslušamo, da imajo nabrite jezike in hitre misli. Zato jaz v bistvu pravzaprav vprašanja za vsakega posebej nimam, bi pa prosil vsakega izmed vas, da mečke na hitro poda mnenje v zadnjih 4 letih, na kaj so najbolj ponosni in kako se vidijo v prihodnje. Ja, lepo zdrav vsem skupaj. Res lepo je pogledati to nabito dvorano, nabiti prostor pod tem šotorom. Ne morem govoriti o 4 letih, ker sem nadomestni poslanec, lahko pa govorim o 2 letih. Ne. Zdaj, ne vem, tisto prvo, kar sem doživel, ko sem prišel v državni zbor, moram povedati, jaz sem bil v državnem zboru že v mandatu od leta 2004 do 2008 in prvi šok, ko sem prišel zdaj, to se pravi pred 2 leti, državni zbor, je bil v bistvu, sem imel občutek, da sem dejansko prišel v neko štalo, po domače povedano, ker dejstvo je, toliko žalitev, toliko laži, toliko takih neosnovanih konstruktov, ki so prihajali iz leve strani, nisem bil navajen. Tako da sem se pravzaprav kar težko znašel, sem bil pa seveda vesel, ker so me poslanski kolegi zelo lepo sprejeli in to je bilo seveda tisto, da so ta dva leta minila zelo hiter oziroma prehitro. Hvala lepa. Lepo zdrav, dobri ljudje tukaj v Kamniku, zraven sosednje občine Vransko, odkuder tudi sam prihajam. Izredno sem vesel in ponosen na našo poslansko ekipo, na našo komplet ekipo in pa seveda na našo ministersko ekipo. Jaz večkrat pravim, da v življenju štejejo samo dejanja in da je bilo lepih besed preveč. Zato sem izredno vesel, da smo naredili zelo velike premike na področju obrambe. Veliko smo naredili za področje slovenskega gasilstva. Izboljšali smo status slovenskega gasilca in to pokazali konkretno z dejanji. Vesel sem, da se po domovih gradijo domovi za starejše. Vesel sem, da smo po 10 letih končno prisluhnali vsem družinam staršev otrok s posebnimi potrebami in jim tudi na konkreten način pomagali, ne s pisanjem študij, ampak z dejanji. Vesel sem, da se po celi Sloveniji praktično gradi. In še, in še, in še. Hvaležen za čudovito ministersko ekipo, ki naše ljudi sliši in obljubljamo tudi v naslednjem mandatu, bomo ostali blizu ljudem. Hvala vam. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Tale mandat 4-letni je bil v bistvu sestavljen iz 2 polčasov. Prvi polčas 2 leti smo bili v opoziciji, zadnje 2 leti smo bili člani vladne koalicije in sam osebno sem veliko rajši v koaliciji. Vse lahko skupaj z našimi župani in z ministersko ekipo in državnimi sekretarji veliko naredimo za naše kraje. Zato mislim, da je naš skupen interes, da ta mandat nadaljujemo s prihodnjimi 4 leti. Zelo vesela, da delujem v ekipi Nove Slovenije, kjer smo zelo povezana ekipa, radi si pomagamo med sabo, in ni problema, kdaj uskočiti na mesto koga drugega. Smo najbolj povezana ekipa v državnem zboru, zato si želim, da bi v taki oziroma še večji ekipi nadaljevali tudi prihodnja 4 leta. Dragi prijatelji, dragi politični sopotniki od skrajnega vzhoda, Prekmurja do zahoda, od severa do juga. Lepo vas pozdravljam, lepo vas je videti in moja prva beseda je beseda hvala. Hvala vsem vam za vašo podporo, ki smo jo čutili in jo še čutimo, posebej v teh 2 letih. Čutili smo jo pravzaprav skozi ves mandat. Pravijo, da bodo volitve, a se po vaših mestih
po vaseh in oštarijah, kaj govori o tem? Kaj pa pravijo? A govorijo o kvalitetni ekipi ministrov Nove Slovenije? Upam, da ja. Če ne, morate vi to debato začeti. Ne vem, kaj govorijo o poslankah in poslancih Nove Slovenije. Jaz se jim bom najprej opravičil, zato ker vem, da bi danes, pa jutri, pa pojutrišnjem, pa že prejšnji teden vsi želeli biti na terenu, bi delali kampanjo, pa jih enostavno ne spustim, ker je potrebno v državnem zboru še marsikaj sprejeti. Marsikakšen dober zakon. Delali bomo do konca in potem še naslednji mandat. Hvala vam za vaše zaupanje. Pojdite in učite vse državljanke in državljane, kaj smo naredili in kaj želimo narediti. Naša ambicija je, da bomo Slovenijo čez 4 leta postavili na vrh Evropske unije. Bog vas živi! Dragi prijatelji, a ni nekaj najlepšega to, da imamo možnost, da smo Nova Slovenija tako močni, da smo danes v takem številu se tukaj izbrali. Jaz mislim, da je to tisto, kar mene najbolj osrečuje, da lahko vsakmo od vas stisnem roko. In najbolj me osrečuje tudi to, da smo stopili v vlado. Kaj smo mi vse naredili v vladi? Premaknili Slovenijo za 10 let naprej. In prav je, da s takim delom tudi naprej nadaljujemo. Osebno pa, kaj me najbolj osrečuje, je pa to, da je Nova Slovenija tista, ki zagovarja veselje do življenja. To je tisto, za kar vsi tukaj ustrajamo in se bomo podali 25. na volišča in seveda vsi skupaj naredili za to, da bo Nova Slovenija še močnejša in bomo naslednje leto postavili še večji šotor. Srečno! Gremo naprej! Spoštovane prijateljice in prijatelji, lep pozdrav iz Primorske. Sam prihajam iz Ipavske doline, ki sem se preselil v Ilirsko Bistrico. Ampak in zatem tudi s ponosom zastopam ne samo Primorsko, ampak celotno Slovenijo. Sam sem imel priložnost delovati zadnje 2 leti in to sem zelo z velikim ponosom delal v državnem zboru, kjer sem pokrival razne vrstne odbore. Najbolj ponosen sem pa na delo v odboru za obrambo, kjer smo vrnili dostojanstvo nazaj slovenski vojski. Primorska ima moč, Primorska ima pogum in verjamem, da Primorska bo pomemben del celotne Nove Slovenije in bo dala tudi poslanca v državni zbor, tudi v prihodnosti. In zdaj bomo to sproščenost poslanske skupine Nove Slovenije krščanskih demokratov prosili, da stopi malce bliže po tele lučke, da bomo ovekovečili ta lep spomin na letošnji tabor Nove Slovenije v Snoviku, v Kamniku in da bomo lahko vse skupaj jih še fotografirali.